vseh javnih soočanjih sem vsaj stokrat poudaril, da zame okoljevarstvo na nacionalnem nivoju pomeni preprečevanje ekoloških katastrof, preprečevanje izpustov strupov v potoke, jezera, reke, prepoved glifosata, vlaganje v obrambo pred vremenskimi ekstremi in predvsem v obrambo pred požari. Ne gre zdaj Prebelič pa ta njegova kamarila globalističnih politikov, pa njihova medijska grezenca na Kras, kjer gori. Pa prebivalcem Krasa razloži, da je bolj pomembno nabijati davke na ogljikov dioksid, meta denar za neka neumna pametna mesta in siliti folk, da se vozi na štrom. Pa da mi ne verjamemo v znanost, jebala jih znanost. Nabavljamo vojaško opremo za Ukrajino, doma bomo pa gasili požare z vedri vode, ker ne bomo nabaviti enega, kanadarja. In s temi vedri bi prav zdaj mogli gasiti tisti prodani politiki, ki take odločitve sprejemajo.